Gledate oddajo Klepet ob kavi. Lepo pozdravljeni. Danes bomo govorili o temi, ki bo, boste videli v nadaljevanju, izjemno pestra, tudi malo lahko na trenutke malo čudna, neprijetna, ampak kakorkoli nekatere stvari je treba razrešiti, preden se jih pravzaprav lotimo. Pred tem pa si poglejmo nekaj neumnosti, smo izbrskali in sicer govorili bomo o tem, kakšne neumnosti delamo, ko govorimo o navezanosti. Namreč prva stvar, ki jo lahko tudi že vidite in smo jo tamle napisali, je, da se ne odselimo iz stanovanja ali hiše, ki je recimo prevelika za naše potrebe. Ne vržemo ali podarimo recimo oblačil, ki nam že nekaj let niso več prav, ohranjamo prijateljstva, ki nas onesrečujejo ali utrujejo in pa, da se ne ločimo, ker smo pač na to osebo navajeni. No, poleg tega je seveda še kup enih drugih razlogov. No, neumnosti gor ali dol, danes bomo govorili torej o tem, kako lahko neke stvari rešimo zato, da torej v prihodnosti ne prihaja do nekih sporov oziroma, da imamo že vnaprej določena pravila, kako te stvari pelati. V naši družbi pozdravljam eminentna gosta, z nami je seveda družinska in zakonska terapevtka, gospa Barbara in pa tudi notar, ki bo danes mečkom bolj z takega pravnega, resnega vidika razložil torej, kako se lotiti bomo rekli predporočnih pogodb in vsega, kar sodi zraven, torej, ko se tiče pravil partnerstva. Gospod Bojan, lepo pozdravljena oba dva. Torej, za začetek, gospod Bojan, bom začela kar z vami, ne? Koliko parov, recimo, v vaši praksi imate, ki pridejo podpisati predporočno pogodbo? Z leti bi lahko rekla, da ta številka narašča, je nekje konsistentna? Ja, v tem obstaja zelo natančna statistika, zdaj, ker je ta določba družinskega zakonika o tem, da so predporočne pogodbe sploh vnešene v naš pravni sistem, začela veljati šele lani spomladi in do danes, tako, ja, in do danes jih je bilo v ta register, ker mora biti vpisane v register, in je ta register tudi javen, je bilo vpisanih točno 100 pogodb. Se pravi, lani 96, letos pa 4. Tako da, točno 100 parov je do zdaj te predporočne pogodbe sklenilo. Pa kako bi komentirali? Se vam zdi to velika številka, v bistvu, glede na to, da smo ravno začeli. Mislim, da je to nekaj novega stopilo v veljavo in da se kar veliko parov v bistvu poslužili tega, če tako pogledamo, ne? V bistvu se mi zdi pričakovana številka. Pričakovana? Ja. Se mi zdi, da vsak najbrž ne bo šel to pot, a ne? Ampak glede na to, da je tudi ta oddaja ne bi pomagala temu, da ljudje ugotovijo, da je ta pogodba lahko koristna, a ne? Se mi zdi, da bi se znala ta številka še povečevati. No, torej, Bojan je prišel sem, da naredi malo reklame za predporočno pogodbo. Barbara, zdaj gre pa mi torej na tisto osnovo, ali par potrebuje po vašem mnenju predporočno pogodbo in a je to taka malo zoprna tema, ne? Ker zdaj, če ti ponavad moški, boste tudi vi Bojan povedal, so v glavnem predlagatelji, torej moški, kako to v bistvu reagira recimo na žensko oziroma na drugo polovico, ne, v paru? To lahko zelo tako, ne, da ti nekdo ponudi to, ne vem, bo tudi Bojan pol pokomentiral. Zdaj ste že predpostavlja, da moški večkrat ponudijo. Ja, recimo, ja ne vem, no. Tako si predstavljate. Predstavljam si tako, ja. Lejte, vsekakor ni kar tako preprosto, zato ker denar, premoženje vedno ima nek simbolen pomen, ne. Nekaj nam pomeni in ta simbolen pomen, ko ga pripišemo denarju, prenesemo ponavadi iz družine. Vemo, da je dosti družin skreganih, ne, nekih njivic, nekih malih nepremičnin, nevrednih stvari pri razdelitvi, recimo po kakšnem dedovanju je prišlo do tega, da so se vsi skregali, pa vse skupaj ni bilo vredno nič. Zakaj? Ker ima vse to premoženje in vse ima neko simbolno vrednost, nekaj pove o tem, a nas je nekdo imel bolj, ali tako si to interpretiramo, ne? A smo bili pomembnejši, a je naš prispevek bolj pomemben, bolj vrednoten, ne? In v zakonu je podobno, ne? Ko nekdo vstopa, in če mu nekdo ponudi, ne, da mu bo to ovrednotil, ali pa bo rekel, lej, vse moje bo ostalo moje, ali pa si bo tako razdelila, najprej se ustrašimo, aha, on že razmišlja o koncu, ali pa ona, ne. Torej, ni čist prepričan, da nama bo uspelo, prepričana, ne. Najprej že to, jo, kako lahko sploh to razmišlja, pa kako razmišlja že o tem, da mu ne bom jaz kaj vzela, ali pa mi bo vzela ona, ne. Tako da vse to nalepimo zraven, ne, in v resnici me morda nima tako rad, tako rada, ne. Čeprav v resnici sploh ne govorimo o ljubezni, govorimo o eni čist drugi varnosti in en čist drugem simbolnem pomenu tega, ne. O čemer, mislim, o čemer je stvar ta pogodba, ne, o čemer se sklepa, ne. Bojan, no, kdo je po večini predlagatelj? Pa dajte malo povedati, se to je ta tako nasplošno, ne rabite zdaj do detalje, ampak a čutite vi to energijo pol med dvema, a je komu neprijetno, ko podpisuje, no? Kako vi gledate, ali so torej zrele osebe, ki imajo točno, jim je jasno, zakaj v bistvu to podpisujejo?
Ja, tako kot ste že sami povedali, ni to pogodba, ki bi jo sklepali vsi pari. Tako da tisti, ki so prišli do tega zaključka, da bi bilo, da bi potrebovali neko tako pogodbo med seboj, so najbrž ta postopek dali že skozi, zakaj pa tako. Tako da, torej so to stari mački, morda mi niti, jaz v svoji praksi niti ne vem in niti ne ugotavljam, kdo je tisti, ki je dal pobudo, a ne, ker v končni fazi ob podpisu, ob sklenitvi neke pogodbe enega pravnega posla, morata oba dva to hoteti. A ne. Oba dva morata imeti enake cilje oziroma cilje, ki so uresničljivi s to pogodbo in oba dva morata imeti voljo za sklenitev tega pravnega posla. Ne sme biti tako, da ima voljo samo en drugi, pa se nekako podredi. A ne. To tudi mi ugotavljamo. In preverjamo pri sklepanju vseh pravnih poslov, ne samo tega, ne? Tako da če naletimo na kakšno tako situacijo, da bi kdo sklepal posel to, da bi ustregel drugemu, je to že lahko problematično. Tudi glede izpodbijanja in napake volje so pa lahko povzročijo neveljavnost pravnega posla, tako da to bomo mi paziti. Ne? V fazi, ko se neka pogodba podpisuje, morata oba partnerja biti si želeti in hoteti sklenitev te pogodbe in tudi vedeti, zakaj jo sklepate. Zato smo pa tam mi, da te stvari razložimo. Ne? No in kaj recimo po vašem mnenju, torej, katere so pravzaprav pozitivne stvari, lahko izluščimo iz tega dogovora, po vašem mnenju? Ja, tako, v zakonu že ves čas piše, da lahko zakonci sklepajo med sabo kakršnekoli pravne posle, se pravi, karkoli lahko sklepajo drugi ljudje, lahko sklepajo tudi zakonci, a ne? In to se nanaša tudi na zunajzakonske partnerje, se pravi na par, ki ni poročen, tudi za partnerske skupnosti, istospolne je enaka veljavnost teh pravnih poslov, a ne? Kar pomeni, da vse, kar bi lahko sklepala partnerja med seboj sta lahko sklepala že zdaj, do zdaj, ne, z aprilom lanskega leta pa ta družinski zakonik uvedel možnost, da se pari pogovarjajo in da sklepa posle tudi glede premoženskih razmerij v prihodnosti. A ne. Se pravi, do zdaj je bilo tako vse, kar smo midva v zakonu, govorim tudi za druge pare, a ne, skupaj ustvarila, kar bova se spada v skupno premoženje in se ne ve, koliko in kaj je od koga. Vse je skupno in ni razdeljeno. Ne? Vse, kar sva z delom skupaj ustvarila. Sem ni sodilo tist, kar sva dobila z darili ali pa kar je kdo podedoval. Ne? Vse ostalo, plača in te stvari, je bilo vse skupno. In to je lahko, ne glede na to, a sva midva skupaj ali nisva skupaj, v življenju tudi ovira. Ne? Pri pravnem prometu, pri sklepanju poslov s tretjimi osebami in tako naprej. No, ta družinski zakonik je pa dodal to možnost, da pari za naprej razdelijo premoženje in določijo, da je njihov premožensko pravni režim ločenega premoženja. Sprav, kar bom jaz zaslužil v službi, kar mi bojo prinesle moje finančne naložbe, nepremičnine, kaj jaz vem kaj, ne, skratka, vse to bo samo moje in kar boš ti ustvarila, bo pa samo tvoje. V tem smislu, v času skupnega življenja. Tako, ne? Ja. In to se mi zdi, da je zelo pozitiven premik naprej. Ne. Tega do zdaj ni bilo mogoče. Se pa lahko v teh sporazumih potem dogovorita zakonca, da tudi kaj se bo zgodilo v primeru razveze, a ne? Kar nedvomno potem olajša postopek razveze, to bi lahko kdorkoli dal že tak kakšne težke ločitve skos, a ne? Bi lahko, jaz sem prepričan, da bi to, če bi lahko zavrtel čas nazaj, bi to že v fazi sklepanja zakonske zveze, skratka, te stvari uredil, pa bi bila potem ločitev lažja, a ne? No, Barbara, prej ste govorili, torej ste omenila denar, ne, torej, da je to eden izmed glavnih vidikov, v bistvu, da se pari začnejo dogovarjati o nekih stvarih za naprej, v primeru sporov. Kaj so pa v bistvu še recimo ostali dogovori, ki bi jih vi recimo kot zakonska svetovalka priporočala parom? V bistvu gre tako, da ima vsak svoje dogovore, ki bi jih moral skleniti. Ne? Vsak mora najbolj, ko vstopamo v nek zakon,
je zelo pomembno, ali pa v nekem odnosu, s katerim se z nečim zavežemo, ne, je zelo pomembno, da sebe poznamo in da vemo in da si dovolimo vse čutiti v smislu, če me nekaj skrbi in z nečim nisem zadovoljen, zadovoljna, ne, potem moramo o tem govoriti in se moramo s partnerjem pogovoriti. Kot je gospod rekel, tam oni ugotavljajo, gre za svobodno voljo, se je sam nekdo odločil, ampak a sem se res, a se vpraša, a sem v redu s to ureditvijo. Namreč, marsikdaj pridejo ljudje po nekem času in v resnici niso zadovoljni in v resnici obstaja neka zamera, ker je takrat, ne vem, nečesa ni mogla ali pa ker je morala nekaj podpisati, ne? Čeprav to naredi in na neki razumni ravni in tako dalje, ne? Ampak spodi pa morda tli neko nezaupanje. Tako da jaz bi bolj rekla, kukor, da bi našli neka pravila, kjere more, seveda se moramo vsem dogovoriti ali pa vsaj približno, ne? Ampak bolj je pomembno, kaj mi rabimo. Vsak od partnerjev, res kaj so tiste želje, pričakovanja, ker res vstopamo z nekimi pričakovanji in so popolnoma ponovadi drugačna od partnerjevih, ne? In on ima eno vizijo, jaz imam eno vizijo in če se o tem ne pogovarjava, sva ne hote v nekih zamerah, pa dosti krat noben ne ve, niti jaz, mogoče niti posameznik si ne prizna tega, kaj vse si je želel in pričakoval in potem mi prijemo na terapijo in gotovimo, da je že celo življenje nekdo razočaran zaradi neke stvari, ki bi jo lahko na začetku povedal, ne, in bi se o njej dogovorili. Tako da, kdo bo vozil otroke, kdo bo, ne vem, vstajal po noči, ni tako ključno, ne, kakor da veš, a sem jaz najino ureditvijo res v redu, ne, ok, mogoče je pravično, ampak mene vsakeč zaboli, no, tako. Kaj pa spolnost? Dajmo se spolnosti, a jo predporočili pogodbi, lahko kakšna točka, ki omenja, recimo, aktivnost spolnosti notri? Mislim, ta pogodba, ki jo mi rečemo predporočna pogodba, ne, jo zakon imenuje pogodba o ureditvi premoženjsko-pravnih razmerje med zakoncema. In kako pa še aneks, da bi se kar se tiče spolnosti, to ni premoženjsko pravno razmerje. Ampak zakon tako pravi, lahko se pa dogovorita tudi druge stvari. Tako da, če ne gre za dogovor, ki bi nasprotoval kakšnim prisilnim predpisom, kakšnim moralnim pravilom ali kakor tazga, bi po mojem tudi lahko sodile v to pogodbo s tem, da pravno se vemo to težko. Ne, težko bi izvršil neke obveznosti v zvezi s tem, ne, sodni izvršitelj, ne, kako bi lahko tukaj pomagal, ne. Ampak, tako da tudi z tega področja prevzem nekih obveznosti bi imel tudi bolj moralne, po mojem mnenju, posledice. Ne. Barbara, kaj pa vi pravite? So pari, mislim, je to eden izmed, recimo, problemov spolnost, ne? Absolutno je, a ampak... A se hoče dogovoriti, ne vem, deva, bova enkrat na teden, bova dvakrat na teden, bova vsaj vsak petek, ne vem, kako je s temi dogovoril, kaj se lejte, jaz sem prepričana, noben si tega ne želi, ker je nekdo obvezan k temu, ne, in vsakega bi to oralno in bi mu bilo neprijetno in bi rekel, lejte ga, pa se jaz ne grem, ni tako, ne. Bolj gre za to, a se pogovarjajo o pravih stvarih, zmer pridemo na isto, ne, je v odnosu neka varnost, da si lahko povemo vse, da se lahko o tem pogovarjamo, da se pogovarjamo o tem, koliko nas prizadane vsaka zavrnitev, ne, ali pa tako, koliko nas skrbi, a je dovolj premalo, kaj se dogaja, ne, tako, bolj o tem je pomembno se pogovarjati, jaz mislim, da na silo nič ne gre, ne, in da nobenemu ne bi bilo všeč, če bi bilo predpisano, je pa seveda, to je eden od problemov, ki se pojavlja. Ampak jaz bi rekla tudi zato, ker dobimo dosti krat iz nekih medijev ali iz ne vem odkot, ne, ali pa od zunaj, ne vem, en občutek, da to je že predpisano koliko krat kaj, zakaj in kar se nam zdi mogoče, a ustrezamo zdaj mi temu, ali nam gre slabše ali boljše, ne. Ampak v bistvu je res stvar dogovora med partnerjema oziroma stika med partnerjema, ne. No in ko smo ravno pri spolnosti in libidu, dajmo si pogledati, kako lahko to stvar bojda povsem praktično in preprosto rešimo s pomočjo feng shuja. Tanja Glažar. Ampak aktivirati vsa naša čutila, vid, vonj, sluh, otip. Okay. To je bistvo spolnosti, se pravi, da mi doživljamo drugo bitje energijsko na vseh nivojih. Kako pa to poudariti, da bo bolj aktualno? Recimo vonj jasmina spodbuja k spolnosti. Če pogledamo element vode, fontane... To me boš mene povohala. Zdaj si rekla, von jasmina, evo ti von jasmina. Sem jaz delo, da preskakuje iz krca. Ja, to je bilo to. To je bilo to, viš. Se pravi von. Von. Jasmin, kakšni citrusi, tudi vrtnice. Ilang-ilang. Ampak ilang-ilang je taka močna yang dišava. Okay. Ki je bolj animalistična, živalskega izvora. Zato mi je všeč, v redu. Tako da bolj ti nekoliko ostri, a vse enocvetni vonji. Dobro. Sveži.
za sveže doživetje. Rdeči dodatki, zdaj ne reka, da celo spalnico prebarvite rdeče, ne? Ali pa uživo pinki roz, ali pa živi oranžno, kaj se boste stvari. Ampak kakšen rdeč dodatek, kakšna rdeča lučka, ali pa sam, če damo kakšno rdečo rutko čez luč, ne, že dobimo malo bolj to. Ali pa rdeče spodne perilo. Ja, tudi. Tudi. Nas spodbudi, ne, in vidno, da smo bolj pripravljeni na element ognja, tu je srce na začne utripati, cirkulacija krvi se polni povsod. Ne. No, tudi to smo zdaj lepo razrešili, da se vam malo dvigne libido. Mi pa gremo zdaj na eno stvar, ker verjamem, da libido lih nima kaj dosti veze, ne? Delitev denarja, sprotno plačevanje stroškov, kdo plačuje večerjo, kdo plačuje nohtke, make-up, športne aktivnosti in tako naprej. Torej, če mi podpišemo predporočno pogodbo, ima to sploh kaj veze z dejanskim torej, stanjem, ki ga imamo vsak dan in ga bomo torej, živeli še naslednji 20-30, koliko let bomo skupaj. Kako je, kdo plačuje kaj? In ali ima to veze s predporočno pogodbo, ne? No, se, v večini primerov te stvari niso dogovorjene in niso urejene, ali pa ima ta zakonca oziroma par nek poseben fond, iz katerega se to financira, ali pa vedno mož plača, ali vedno žena plača, ne vem. Ne. Tudi o tem zakon ne govori. Se pa priporoča, da prav za take namene, in to najbrž nima denarja, ne, če govorimo o celem življenju, da se dva skupaj, da se v pogodbi, v tej predporočni pogodbi, ki mim grede se lahko sklenja tudi med trajanjem zakonske zveze, ali pa pred sklenitvijo zakonske zveze. Ali pa sploh ni sklenitve? Ali pa sploh, ja, no, se takrat pa pač velja režim skupnega premoženja, tako kot je bilo do zdaj. Ampak pogodbo lahko pravzaprav, če sem prav razumela, sklenijo tudi izven zakonski partner. Tako, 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 ja, pogodbo lahko sklene katerikoli par, ne, ki ima neko življenjsko in ekonomsko skupnost, ki je podobna kot zakonska zveza, ne, in v tej pogodbi lahko določita pač nek fond, iz katerega se take stvari financirajo. Ne. To se mi zdi, glede na, če uvedete režim ločenega premoženja, to je moje, to je tvoje, kar bomo pridobili na tak način je tvoje, kar bomo pridobili na tak način je tvoje. Za poravnavanje nekih življenjskih stroškov pa najbrž, ne, da bi bilo koristno, da se v tej pogodbi tudi nekaj reče, ker to je potem lahko pomembno pri razvezi. Ne. In vse te finančne medsebojne, vse te odnosi, to se mi zdi, da je zelo koristno, da se ljudje, ne glede na to, da so zaljubljeni in da se imajo radi in tako naprej, da se o tem pogovarjajo, da to ni neka tema, ki se jo ne dotikajo, ker zakaj bi se začelo o tem pogovarjati, če lahko se skregajo. Ne. To je, se mi zdi, da par, ki se lahko tudi o tem pogovarja, čeprav se imata rada, se mi zdi, da je to samo pozitivno. Barbara, torej sta dva partnerja v tem primeru, je to zelo odgovorno dejanje, da se v bistvu vnaprej zmenešla in to pa to bo tako in tudi na ta način lahko res prišparamo marsikateri spor, ne? Absolutno. V bistvu se moramo tudi, recimo, kot pri pisanju poroke, se moramo tukaj tudi soočiti z nekim svojim strahom, ne, da mogoče pa to ne bo večno, ne? To je ena od stvari. Druga stvar, drugi vidik je pa tudi pomemben, je, mogoče zanimiv je, da lejte, če je premoženje ločeno, potem nas premoženje ne drži skupaj, ampak sva skupaj zato, ker si želiva biti, ne? Sej, ljudje redko kdaj so res zaradi premoženja, ampak v končni fazi tudi to nas včasih drži. Čeprav jaz bi tako, ne, danes deluje, kakor da se ljudje kar z lahkoto ločijo, jaz v to ne verjamem. Jaz vidim, ljudje kako težko se odločijo za ločitev, ne zaradi, samo zaradi financ, ne. Ampak tudi to je en vidik. In ko imamo to urejeno, potem se mi dva lahko res pogovarjala, sva tukaj zadovoljna in naj ne držijo ekonomske, zato ker če bova prodala to malo stanovanje, ne bova mogla, ne, ne bova imela vsak za svojega, ampak tako, da res govorimo o pravi stvari, ker smo tukaj zato, ker se dobro počutimo, ne, ker v tem odnosu se počutimo doma, no, tako. Najlepša hvala seveda obema za tale čudovit pogovor, škoda, da nimam več minut, ker bi vas še toliko stvari vprašala, pa upam, da ste seveda še daj prišla v našo oddajo. Z veseljem. Hvala lepa. Tako, zvedeli ste marsikatero koristno informacijo, tako da dajte se zazreti vase, pa mogoče res razmisliti, katere so tiste vaše želje, da boste lahko sklenili nek dogovor, ki bo na dolgi rok prinesel samo dobre stvari.